Prehajamo na 12. točko, predlog sklepa o vrsti oddelkov, številu otrok v oddelkih in poslovnem času vrtca v občini Kamnik v šolskem letu 2021-2022. Predlog sklepa je objavljen v gradivu številka 18, predlagatelj župan, poročevalke pa Katarina Vegel, Pepca Podgoršek, magister Lijana Cerar, Ditka Horvatiček, Darja Verbič in pa Maša Drenik. Besedo ima Katja Vegel. 24. člen pravilnika o normativih za upravljanje dejavnosti predšolske vzgoje določa, da pred novim šolskim letom vrsto in število oddelkov ter število otrok v oddelku vrtec določi v soglasju z občino ustanoviteljico vrtca. Naslednji člen tega pravilnika pa narekuje, da za zasebne vrtce s koncesijo sklep potem sprejme občina koncedentka. Predlogi sklepa so objavljeni, v bistvu smo upoštevali želje vrtcev, tako da to je to. Načeloma ne bi ostali enaki, razen mogoče še kakšne manjše spremembe, no, ampak ko bo vpis končan oziroma ko bodo pač vsi starši se odločali, bojo podpisali pogodbe za sprejem otrok v vrtec ali ne. To je to. Hvala. Odpiram razpravo delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Besedo ima Igor Žavbi. Hvala še enkrat za besedo. Vem, da niso še podpisane pogodbe med vrtci in pa starši, ampak vseeno me zanima podatek, koliko otrok, ki izpolnjujejo starostni pogoj za sprejem v vrtec, čaka na centralnem čakalnem seznamu in pa koliko kapacitet imajo vrtci še na voljo v enem ali drugem starostnem obdobju, ki bi jih lahko zapolnili, pa starši pač tega ne želijo. Hvala. Hvala. Besedo ima poročevalka gospa Katja Vegel. Izvoli. Letnik 2018 sta v bistvu na čakalnem seznamu dva otroka, letnik 2019 14 otrok, v bistvu, da so ti otroci so na centralnem čakalnem seznamu pač iz razloga, ker starši niso dobili želene enote. In to je to. In pa letnik 2020 je 24 otrok na centralnem čakalnem seznamu. Zdaj tako, na dan 1.9.2021 so bili v vrtec sprejeti vsi otroci, ki so na ta dan izpolnjevali starostni pogoj. Sprav noben ni ostal zunaj, ki je na prvi dan opisal oziroma odhoda otroka v vrtec, izpolnjeval pogoj, vsi te otroci so sprejeti v vrtec. Aloh, sam še, kaj še bilo vprašanje? Zdaj nimam jaz še ta zadnjega podatka. Vmes enkrat je bila pač ena številka, se je vrtela 45, približno 45 v drugem starostnem obdobju, za prvo starostno obdobje pa zdaj le nimam podatka. Ker pač razpis še ni zaključen in podatki se dnevno spreminjajo. Hvala. Še kdo? Besedo ima Igor Žavbi. Ja, hvala še enkrat za besedo. Zdaj slišali smo, da imamo cirka 45 prostih mest v vrtcih. Z nadaljne me zanima, kolikim staršem plačuje občina subvencijo za to, da je njihov otrok doma. Pa bi bil lahko tudi v vrtcu in kakšen je ta znesek potem na letni ravni. Hvala. Hvala. Besedo ima Alenka Jošnik. Za besedo. Sej natanko to je tudi, sem sva se iz Igorja mistih misli, a ne, tudi mene zanima, koliko otrok dobiva subvencijo, v bistvu staršev dobiva subvencijo, kljub temu, da so varstvo dobili in ga zavrnili. A ne, kot je bilo slišati, ni bilo ta prave enote, a ne, ampak lejte, Kamenk je, Tinkara, Pestrna, to so enote zelo blizu skupaj, a ne. Zdaj, aj pomembno, aj dobil Sneguljčico, aj dobil Tinkaro, aj dobil Pestrno, v glavnem, da so varstvo dobili in ga zavrnili in zdaj dobivajo subvencijo, a ne. Tako da to, ta številka me res zanima. Hvala. Hvala. Besedo ima Katja Vegel. Subvencije trenutno prejema približno 45 otrok. To je v, se pravi, v višini cirka 117 evrov na mesec. Gre pa to za otroke prvega starostnega obdobja. Se pravi, vsa ta prosta mesta, ki jih plačujemo, vsi te otroci niso upravičeni do te subvencije.
To, da pač situacija je taka, kakršna je, vsi vemo, da pač nataliteta pada, število otrok v drugem starostnem obdobju po enotah pač je za 10 se povečuje. Z tega razloga smo pač prišli do situacije, ja, kjer se bo pač prosta mesta z leta v leto povečvala. Zato smo se pač tudi odločili, da bomo naredili strategijo na področju predšolske vzgoje, da bomo pač se odločili, kako bomo pač to situacijo reševali. Ali bomo šli kakšne manjše enote zapirati. Nekaj bo pač treba narediti na tem področju. Ne. Hvala. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo v predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o vrsti oddelkov, število otrok v oddelkih in poslovnem času vrtcev v občini Kamnik v šolskem letu 2021-2022. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje, za je glasovalo 24 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.